dalj časa, še prej tudi, ko je bil direktor tovarne Lek. Torej, ne moram reči, da je slabo vodil tovarno Lek, to da mislim pa, da bi tovarno Lek tudi brez njega nekdo drug, umirjen človek, vodil ravno tako ali pa še dosti boljši. Žal pa je naredil napako, ker je Lek prodal tujcem, torej švicarsko firmo, švicarski firmi. Nekaj časa bi tudi tam verjetno na vodilnem mestu, zato pa so ugotovili ali pa sam ugotovil, da tam nima kaj več delati. In je ja, opustil to službo v službi švicarske, torej švicarske firme Novartis in je prevzel določene funkcije nas v slovenski vladi. Torej jaz se ga spomnim potem z leta 97, ko smo reševali prodajo Litostroja, oziroma ko smo preprečevali prodajo Litostroja, bil sem v komisiji z 17 člani, ki smo nasprotovali prodajo in končno tudi uspeli, da smo preprečili takrat prodajo Litostroja in ko je nam bilo to zagotovljeno, je nam bilo povedano posredno, da je naša funkcija zaključena in smo se na to umaknili. Litostroj je na to prevzel dr. Kramer in uspešno vodo Litostroj okrog 6 mesecev, torej tehnično vodo 6 mesecev in tudi dosegel neko določeno stabilnost. Sveda jaz se zanimanje za Litostroj nisem upustil in sem še naprej tudi držal neke kontakte in slišal sledeče, torej iz zanesljivih virov. Litostroj je bil potem prodan za okoli, te številke so sveda približne, za okoli 8 milijonov evrov na poštni predalj Nefri. Nefra je nekaj časa, to smo slučajno zvedeli od nekaj časa, ker je bila ta prodaja nekako skrivnostna. Po določenem času, mogoče 6 ali 1 leto, ali morda še prej je bila prodana, Litostroj prodan Cimosu in sicer za okoli 16 ali 20 milijonov evrov. Naše zanimanje, zanimanje za Litostroj, torej je ta komisija, ki je bila sestavljena, sveda ni bila enotna. Tisti, ki so bili s figo v žepu na strani Dragonje, so odstopili. No, zato smo tudi mi potem uspeli, da smo preprečili prodajo Litostroja. Litostroj je bil, kako je bil prodan firmi Cimosu, je potem najel posojilo enkrat za 60 milijonov in drugič še za 20 milijonov. To posojilo, ta posojeni denar je potem vračal z anuitetami. Denar, posojeni denar, se pravi skupaj 80 milijonov, je pa izrabljal oziroma pokrival s tem posojenim denarjem je pa pokrival Litostroj iz Kugo Cimosu. Sveda torej smo se tudi zanimali, ali je to sploh možno, pa smo dobili odgovor, da je Litostroj v lastnini Cimosa in pač on te medsebojne poravnave lahko dela po svoji volji. Litostroj je končno se tako izčrpaval. Istočasno pa za svojim posojilom ni mogel dokončno rešiti Cimosa, ampak je Cimos še naprej tonil v izgubah. Zato je potem ta državna uprava, ki jo vodil pa gospod Dragonja,
Timos izločila iz sistema, da je pač Vito Stroj izločila iz sistema Timosa in tako je Timos bil pač prodan privatni češki privatni firmi ali pa tudi morda našim tajkunom. To točno treba se nada ugotoviti. Vito Stroj sedaj sicer posluje ne ravno najbolj uspešno, vendar krije svoje stroške in je ni v rdečih številkah, pač pa posluje samo Vito Stroj tudi v odločnosti. Nimam, koliko ne bom poleg turbin uvedel še drugo proizvodno, ki je včasih tudi imel v svojem programu, kar je za Vito Stroj bilo pač rešitev, da je imel več, kar pač naročila turbin niso dotekali kontinuirno, pač pa različno in je s tem tudi rešil samega sebe, ker je imel različne veje, proizvodne veje za težko industrijo. Toda, to industrijo, ki smo ime podedovali, oziroma ki je zasledila tudi po samosvojitvi, smo končno mi uničili tako Vito Stroj kot STT Trbovlje in tudi mariborska podjetja tam, hidromontaža in metalno. In še marsikira druga firma. Tako da smo danes navezani predvsem na Lek, Gorenje in pa pretežno na non posle avtomobilske industrije, kjer so naši sposobni strokovni kadri to proizvodno uspešno osvojili, tako da bi pač lahko dobili še večje naročilo, če bi to zmogli. In ta industrija tudi napaja naš državni proračun. Kako bo pa za naprej, pa ne vem. Dobro. Hvala. Prosim. Hvala lepa. Objavimo ime, priimek, ali ostanete anonimni? Ja, lahko ti veš kaj za enkrat, nego anonimen, če pa bo rekel, da si se te zmislil, potem pa lahko poveš moje ime. V redu, hvala lepa, adio, se vidimo, srečno. Adio.